absolut monster carburată lumea pe aici. V našem delu blok ne boste najdel vode z lepo. Žal. Zato je dobro vedeti za take stvari, a ne? Če si želim, da veš, kaj mi piti. To je bila za kosce, ki so prišli iz vasi sem v posik. Da so... Fleksibilno, če proba kdo strgati, ne strga. Že to je zelo močno, že tale, ki je zelo tanka, neverjetno, tudi lahko probate, evo. Ne, komod, probajte, koliko, tudi če strgate, nič hudega bomo drugo skupali. Samo da vidite, koliko je močno, res neverjetno. Samo koreninski poršinca je bila samo mokra. Se nam se tudi lahko plete, če ne. Ko si lahko spleteš. No, grem. Ja, bolj zamudno. Bolj debelo korenino bom pa zdaj še na tej pokazal, zakaj se je olup. Zato, ker je lahko tudi dejansko razcepaš. Malo da si zmožen, da greš res tle na začetek na centr. Mama je pa po teh bradavicah v bistvu, no. Ja, se bo šla nazaj k vodi, evo.